Živijo, si pripravljen, pripravljena na drugi trening? Seveda, za trebušne mišice, zakaj pa? Pa kar začnimo. Smo pripravljeni za naslednje ogrevanje? No, pa začnimo. Tečemo na mestu, malenkost bolj poskočno. Tako, krvi kolena dvignemo še malenkost višje. Če vam je slučajno pretežko, nič hudega, lahko uporabite tudi korakanje in nadaljujete v svojem tempu. Super. Nadaljujemo z bočnimi poskokci. V primeru, da vam je ta vaja malenkost prelahka, lahko podaljšate korak. Pri tem ne pozabiti aktivirati trebušnih mišic. Super. Naslednja vaja, plezalec. Se postavimo na roke, stisnemo trebušne mišice in izmenično vlečemo kolena pod sebe v linijo prsi. Bodite pozorni, da ne padete z bokom preveč dol, ker na ta način obremenjujete medveni del hrbta, niti ne iti previsoko gor v strešico. Malček težje, a ne? Super. Zdaj nas čaka pa še brcanje v zadnico. Da ni položimo kar na zadnico, stisnemo trebušček in tečemo na mestu, tako, kot bi se želeli. Kot sem že prej omenila, brcniti zadnico. S to vajo super ogrejemo sprednje stegenske mišice in še malenkost bolj dvignemo srčni utrip. V primeru, da vam je pretežko, majčkeno zmanjšate intenzivnost. Pa smo. Pokleknemo, dlani postavimo naprej, stisnemo trebušne mišice in zadnico. In se izmenično dotikamo nasprotne rame z dlanjo. Pri tem poskušamo trup ohraniti čim bolj stabilen. Vaja, ki sledi, je dvig malenkost bolj iztegnjene noge. Počasi se uležemo na hrbet, dvignemo eno nogo, drugo nogo in obe malenkosti stegnemo. Vdihnemo, popek rahlo povlečemo proti podlagi in izmenično kontrolirano počasi spuščamo nogo proti tlom. Vaja, ki sledi, je dvig boka na stran in sicer ga bomo malenko začinili, tako da dvignemo še zgornjo nogo. Pa se kar uležemo na bok, noge damo nazaj, komolc pod linijo ramen, zgornjo roko v bok in iztegnemo zgornjo nogo. Vdihnemo, dvignemo bok od tal in se počasi spustimo nazaj proti podlagi. Ponovimo še na drugo stran. Naslednja vaja je dvig bokov. Podobno kot smo počeli zadnjič, le da bomo noge spet malenkost bolj iztegnili in na ta način vajo otežili. Vdihnemo, noge rahlo iztegnemo proti stropu
In z izdihom dvignemo boke v zrak. Če vam je vaja slučajno še vedno pretežka, nič hudega, noge samo rahlo pokrčite in nadaljujte s prejšnjo verzijo. Sledi še vaja za spodnji del hrbta. Se kar uležemo na trebuh. Roke stegnemo pred se, vdihnemo, dvignemo dlani od podlage in z izdihom komolce približujemo bokom. Vdihujemo naprej in izdihujemo nazaj. Pa smo. Čas je, da raztegnemo še naše trebušne mišice in spodan del hrbta. In sicer, dlani sklenemo skupaj, vdihnemo, počasi stegnemo roke nazaj. Za trenutek zadržimo. Umirjeno in sproščeno dihamo. In se počasi zravnamo. V primeru, da imamo kakšne težave v ledvenem delu hrbta, vam priporočam, da dlani položite na spodan del hrbta in samo nežno boke potisnete rahlo naprej. In pojdimo še na tla. Dlani postavimo pod linijo naših ramen in se počasi kontrolirano spustimo na tla. Naše dlani postavimo v linijo prsi, vdihnemo. In se z izdihom čisto počasi rahlo odlepimo od podlage. Brado potiskamo čim više gor proti stropu in tako začutimo še dodaten razteg. Počasi nežno vdihnemo, se dvignemo navzgor. Zadnjico nežno potisnemo nazaj in proti tlom in začutimo razteg spodnjega dela hrbta. Umirjeno dihamo in levo roko čisto nežno in počasi potiskamo naprej, da začutimo dodaten razteg na celi naši levi strani. Na kar isti gib ponovimo še z drugo roko. Tako, pa smo.